Predstavljaj si, da si ujetnica v svojem lastnem domu. Adrian, pa kaj lahko grem vsaj zadi do brajde? Da lahko stino, kako rečem, a preko graje? Da mi spležeš po brajdah pa hop čez plot, pa ni šans. Predstavljaj si, da si ves čas pod moževo kontrolo. Zdaj boš jedla. Če pa nisem lačna? Jerry, sem ti rekel. Kaj se lahko stoširam, ker smrdim? Ne! Predstavljaj si, da mož nadzoruje tvojo garderobo. Toto bluza, šmela gor oblečeno, pa toto kiklo. Če pa to sploh ne paše skup, če eno zeleno, drugo pa vijolično, pa glej, kakšne štrample se mi nastavo. Obleči si gor, sem ti rekel. Predstavljaj si, da ti nekega dne po nekem čudežu uspe pobegniti daleč stran. Mož se domnevno ubije in ti misliš, da si končno rešena. Vraga! Ja, kaj te s tabo, je Cecilija? Končno, šmela mir, zdaj pa kaj se ti je pripeljalo? Če mrtev, ni ga več. Ni mrtev! Nevidnega se je naredil svinja! Kaj? Nevidn je! Kaj bo te nevidn? Kako veš? Ker sem vlila ju pol dol po lojtri, pa se moja barva primla na toti njegovi glavi ekasti, pa sem ga videla, da me še vedno hodi zijat. Presenečenje. To je srhljivka Nevidni človek. V Mariboxu. Kdo ima ekasto glavo?